Jaz mislim, da je ta kolektivna pogodba o plačah v javnem sektorju storila veliko škode, veliko škode Sloveniji. Vidim, da se ter njen avtor brez skrupulov zato nič manj ne, bom rekel, napoveduje, kaj vse bi morala ta vlada ali njegova kasneje storiti v prihodnje. Upam, da se bo nekega dne zavedal, da je pusto dediščino, s katero smo se morali zelo trdo in, bom rekel, kruto soočiti, da smo jo regulirali. Vendar pa je temu tako, dokler ni vode v bazenu, jaz ne rad skačem v prazno.